Gabar je središče Podgorja, gričevnate pokrajine Podgorjanci. Slikovito je v tem delu novomeške občine pisal že Janez Trdina v bajkah in povestih o Gorjancih. Gabar je tudi ena od izhodiščnih točk za obisk gospodične in Trdinovega vrha. Novo urejeno vaško središče bo zato velika pridobitev ne samo za krajane, ampak tudi obiskovalce. Za nas pomeni večjo varnost otrok, večji prehodnost prometa in pa tudi večja možnost, da turisti zahajajo v naš kraj ter grejo potem na Gorjance naprej. Naložba naj bi stala med 150 in 200 tisočakov. Denar v mestni blagajni je zagotovljen. Po 4 letih se je projekt končno premaknil z mrtve točke. Prve zamisli pa so stare že 15 let. Ta trenutek smo tik pred pridobitvijo gradbenega dovoljenja, skozi zimske mesece sledi javno naročilo in v spomladanskih mesecih izvedba tega projekta. Saj si prizadevamo za čim bolj enakomeren razvoj celotne občine, še dodaja. Za potrebe izgradnje bodo porušili simbol vasi, to je gasilsko orodjarno. S podpisom sporazuma se je mestna občina zavezala, da bo prihodnje leto zagotovila še dobrih 100 tisočakov za gradnjo prizidka gasilskemu domu. S tem, ko bomo vse združili pod eno streho, bo lažja dostopnost, boljša preglednost, hitrejša intervencija, ki upam, da jih bo čim manj. Nova podoba vaškega središča v Gaborju bo tako pripomogla k večji prometni varnosti in tudi privlačnejšemu videzu vasi.